Prerok Zaharija, 14. poglavje. Glej, prihaja dan za Gospoda, ko se tvoj plen razdeli sredi tebe in zbere vse poganske narode v Jeruzalem na boj in vzamejo mesto in po hišah bodo plenili in žene oskrunjali in polovica mesta pojde v ujetništvo, a ostanek ljudstva ne bo iztrebljen iz mesta. In Gospod pride in se bo vojskoval zoper one pogane, kakor se je vojskoval ob dnevu boja. In njegove noge bodo tisti dan stale na Oljski gori, ki je nasproti Jeruzalemu ob vzhodu. In Oljska gora se razkolje posredi proti vzhodu in proti zahodu. In naredi se jako velika dolina. In polovica gore se omakne proti severu in polovica proti jugu. In bežali boste v dolino mojih gora, kajti dolina med gorami posegala do Azela. In bežali boste, kakor ste bežali pred potresom v dneh Uzija, Judovega kralja. Tedaj pride Gospod, moj Bog, in vsi sveti z njim. In zgodi se tisti dan, da ne bo luči, sijajne zvezde se strdijo. In bo en edin dan, Gospodu je znan, ne dan, ne noč, in zgodi se, da bo ob času večera svetloba. In zgodi se tisti dan, da poteko žive vode iz Jeruzalema, njihova polovica proti vzhodnemu morju in polovica proti zahodnemu morju. Poleti in pozimi bodo tekle. In Gospod bo kralj nad vso zemljo, tisti dan bo eden Gospod in eno njegovo ime. In vsa dežela od Gebe do Rimona, ki je južno od Jeruzalema, se spremeni in bo kakor nižava Araba. In Jeruzalem bo povišan in bodo v njem prebivali na njegovem prejšnjem kraju, od Benjaminovih vrat tja do mesta prvih vrat in do vogelnih vrat in od stolpa Hananela tja do kraljevih tlačilnic. In bodo v njem prebivali in nobenega prekletstva ne bo več in v Jeruzalemu bo prebivanje na varnem. To pa bo nadloga, s katero bo Gospod tepel vsa ljudstva, ki so se bojevala z Jeruzalemom. Gnilo jim bo meso vsakemu, ko bo še na nogah stal, in oči mu se gnijejo v votlinah in jezik mu strohni v ustih. In tisti dan nastane med njimi velika zmešnjava od Gospoda, da zgrabi vsak roko svojega bližnjega in vsak vzdigne roko zoper roko svojega bližnjega. Pa tudi Juda se bo bojeval ob Jeruzalemu in bogastvo vseh poganskih narodov okoli se skopiči, zlata, srebra in oblačil silno veliko. In prav taka, enaka tej nadlogi, bo nadloga konj, mezgov, velblodov, oslov in vse živine, ki bo v onih vojaških taborih. In zgodi se, da bodo vsi, ki preostanejo od vseh narodov, kateri so prišli zoper Jeruzalem, hodili vsako leto, da molijo kralja, Gospoda nad vojskami, in da praznujejo praznik šotorov. Če pa katera iz rodbin zemlje ne pride gor v Jeruzalem molit kralja, Gospoda nad vojskami, nad to ne pride nič dežja. In če egiptovska rodbina ne bo hotela hoditi gor, ali ne pride nad njo tista nadloga, s katero Gospod udari poganske narode, ki ne bodo hodili gor praznovat praznika šotorov. To bo kazen Egiptu in vsem narodom, ki ne bodo hodili gor praznovat praznika šotorov. Tisti dan bo na konjskih zvoncih napisano: Sveto Gospodu. In lonci v Gospodovi hiši bodo kakor daritvene čaše pred oltarjem. In vsak lonec v Jeruzalemu in na Judovem bo svet Gospodu nad vojskami. In prihajali bodo vsi darovalci in jemali iz njih in kuhali v njih. In nobenega Kanaanca ne bo več v hiši Gospoda nad vojskami tisti dan.